Čeprav je minilo že 30 let, so moji spomini na čas slovenske osamosvojitvene vojne zelo, zelo živi. To je bil čas, ko sem delala na prvem in takrat edinem radijskem programu na radiju Studio D, ki je bil močno, močno vpet v vse dogajanje v tem času. Naši sodelavci s terena, ljudje, policisti, teritorijalci so nas zasipali z informacijami, ki smo jih posredovali ljudem, Belokranjcem, Dolencem, skratka ljudem na tem območju Slovenije. Ja, jaz sem bil poveljnik policije, takrat se je to imenovalo komandir postaje milice v Metliki, v letih od 83 do leta 93 in v času so osamosvojitve. V bistvu v tistih najbolj odgovornih hudih časih sem poljeval policiji na območju Metlike in tudi na tem območju, kjer je sedaj mejni prehod. Ja, moja funkcija. Jaz sem bil pripadnik stalne sestave občinskega štaba teritorialne obrambe Črnomelj. Ne? In v sklopu te funkcije sem celo obdobje osamosvojitvene vojne bil vpet v vse dogodke, ki so se dogajali v Beli krajini, celo za nekatere sem bil nosilec od bojnih akcij, katere smo imeli praktično štiri, tako da imam tudi za te bojne akcije kot vodja ustrezna odlikovanja. Imel sem zadolžitev kot obveščevalec in kot ostrostrelec. Moram reči, da mi smo že dve leti prej nas je Kobetic zbral in zvlekel za Ponikvegor in nas je šest jagrov izvežbal za ostrostrelce. Ne? In v glavnem, moja zadolžitev je bila, da sem imel lovsko puško, ker so naše orožje bilo vse v Ražnem kamnu zaprto, tudi moja ostrostrelka. Sem imel eno lovsko puško na gričko, na gomili in na vrh gomile. To je bila provokacija, ne? Ker tam je bilo izvidniško mesto, me je skozi opazoval, pa še drugi, ki jih niti odkrili nismo. In seveda, ko sem jaz stopil proti puški gor, so računali, zdaj se bo pa izvedel napad na kasarno, ker se običajno tako začne, da umakneš nekoga. Ne? Jaz sem imel gotovo osebo, ki je ne bom imenoval, sem imel to zadolžitev, da to uredim. Seveda, ko sem šel tam gomilni, sem zmeraj razmišljal, če zapeče, te je slabo zadev. Če nič ne zapeče, te ni. Ne? In sem razmišljal o tem, priznam. Ne? A najbolj me je to motlo, da sem računal, da kasarne ne moramo mi napasti in sem bil proti temu, da se kasarna napada, ker je to čista neumnost, to se je dokazalo pol tudi, ker so strajali v ribnici, so se osramotili, ne moreš ti, oni bi začeli po mestu streljati, mi smo imeli dobre obveščevalne podatke, katere hiše, katere vitalne centre bi z minometi oni probali stresiti, ne. In seveda, jaz sem prišel na idejo, da bi mi top. In major Kobetič, oziroma takrat je bil, mislim, stotnik prvega razreda, je preskrbil eno maskirno mrežo, s katero so prikrivali avtomobile pa tope. Ne? In tisto maskirno mrežo smo tam pri spomeniku zakrili, jo postavili, da so jo iz kasarne videli. In smo pol porinili eno vodovodno kanalizacijsko cev, staro lito železno, ki je imela tak razširitev na konci, ko moj tope. In to smo tukaj zakrili, da je dejansko približno zgledal. Tak. In to smo skozi trajali in seveda smo lansirali govorice, ki so jih prišle do žena oficirjev, da imamo tope na grički gor. Seveda je bil takoj naval teh njihovih špijunov, je bilo treba griček cel zastražiti. Cel griček smo mogli zastražiti, ker so poskušali preveriti, da imamo res tope ali ne. To nekaj so videli, vse pa ne. Mi smo prve note, ker smo se pripravili na ta dan, na začetek vojne, ne, smo že mobilizirali v ponedeljek, 22. Mislim, da je bil datum junija, smo imeli že takrat pod orožjem 336 pripadnikov teritorialne obrambe, plus tisto, kaj je še postaja policije v Črnomlju in v Metliki svojega moštva imelo. Tako da smo bili že takrat kar solidno popolnjeni. To je bilo do 28. 28. junija 91. Sem pa pripeljal iz Kočevske reke 200 kosov še avtomatskega orožja, da smo lahko dodatno poklicali še moštvo ali pa pripadnike teritorialne obrambe, smo začeli varovati mejne prehode. To je bilo v nadaljevanju procesa, se pravi, ne takoj prvi dan, ampak tam po 30. ko smo prišli do lastnega orožja ob zavzetju skladišč, smo lahko mobilizirali neomejeno število pripadnikov in od takrat naprej se je začelo varovanje teh
prehodov. V Beli krajini smo imeli takih mejnih prehodov 8. V naši pristojnosti varovanja je bilo cirka 114 km, če tako danes rečemo, državne meje. In se je varovalo, dokler ni odšel zadnji vojak iz prostora Slovenije. Ne, to pa je bil praktično 25. oktober. Poglejte, osamosvojitev ni samo tisti 10 dni. Ne. To je v bistvu trajalo kar leto, leto pa pol prej. Začetek je, kot se ga spomnite, akcija Sever, to se pravi preprečitev mitinga resnice v Ljubljani. Jaz sem takrat, to je bilo 1. december 1989, vodil policijske enote, oziroma poveljeval policijskim enotam na območju Gorjancev z namenom preprečitve prihoda, se pravi mitingašev, iz smeri Karlovca. Ne. Zadeva se je, kot vemo vsi, stopnjevala. Sam osebno sem bil prepričan, da bo ta zadeva šla, kar tiče osamosvojitve, zelo težko skos in sam vem, da sem, ker sem se pogovarjal v okviru familije, sem velikrat rekel, takrat bo vojna. Le dan poprej, bolje rečeno, le nekaj ur pred tem, ko se je začela slovenska osamosvojitvena vojna, je bila Jurjevanjska draga v Črnomlju. Draga za menoj, polna navdušenih ljudi. Tu je bila proslava, praznovali smo samostojnost, samostojno, neodvisno Slovenijo. Ali nekaj ur pozneje je počila prva puška pred Novim mestom in začela se je vojna, vojna za Slovenijo. Tista, ki trdi, da ga takrat ni bilo strah, ali je malo tak, ali pa ni razumel stvari, ne? Ali pa laže. Ne? Vse je bilo strah, vse je na začetku, tudi mene je bilo strah in ne vem, s kom si se pogovarjal, ni bilo ti vseeno, ker pač nas so že takrat učili, da vojak ima 7 dni življenja in pa ga v boju ni več. Oficir mal dlje. Ampak si, bom rekel, kanon foter. Ne? 21. junija, me še, ko sem prišel v službo, me kurir čakal s pozivom in sem se mogel takoj javiti v Črnomelj in do konca avgusta sem bil skus v službi dol. Pa le še septembra smo se pa nekako vrnili v svoje. Ker tu je bilo aktiviranih čez 2000 ljudi v Beli krajini. Se pravi, 2000 ljudi, ki ima status veterana, se pravi, da je bil od 27. do 7. v enotah TO-ja. Ne? V onih pred vojnih stanju smo izdelali kar nekaj vojnih načrtov in tudi zdaj smo jih začeli realizirati. In sicer zazetje, se pravi napad na vojašnico in pa zazetje skladišč. Spoh tistega skladišča v Vranjšem kamnu, ki je bilo za nas najpomembnije. Notri je bilo dejansko belokrajinsko orožje. Zdaj pa ta diverzantski vod se je mobiliziral pred AMD-jem. To je tam gor za bivšo policijo. In ko Betič pripele 3 kište orožja, avtomatske puške in konzerve municije. Je rekel, ko bojo fanti prihajali, popiši vsega, kaj bo dobil in vsakmu, ki ima avtomatsko puško 150 metrov. Se rekel, na roke, na roke. Na kar pride poveljnik, pove, danes grete po noči za Butoraj in gor na, za Majerin vlozi počakate naslednje komande. In drug dan smo morali pokriti kasarno na kopnem delu, ker okrog gre Lahinja, ta kopni del je pa ta diverzantski vod pokrival, ampak pokrival toliko, da vojska ne bi prihajala, ne bi šla ven, če bi bilo, ker napad na vražji kamen je bil predviden že po vseh unih, ker teritorijalna obramba v Črnomlju brez orožja iz vražjega kamna bi bila revna. Ne, kar se tiče oborožitve.
In se je predvidevalo, da jih mi blokiramo, če bi hteli oni iti na pomoč za vražji kamen, da jih tu zaustavimo. Čez vodo ne bi šli, tu pa je bila blokada. Ne? Prvo je mislim napad na vojašnico Bela krajina. V razmerju sil smo bili mi močnejši. Ne? Nas je bilo že takrat 440, ko smo še tisto četo mobilizirali, njih je bilo pa cirka 200 vojakov. Ne? Tako da smo bili močnejši. In oni so bili obroženi ravno tako, samo z lahkim pehotnim orožjem. Spomnim se trenutka iz 29. na 30. Ne? Jaz sem bil določen, ker ne bo boljši poznavalc razporeda v garniziji, za vodjo napada. In jaz sem te enoto pripravljal, v tist večer, fanti, danes gremo v boj, marsikdo ne bo živ prišel nazaj, bo treba umreti, tak dalje. In... Se v industrijski coni v Črnomlju. Na tem mestu je bila z dolgoletno tradicijo predhodno vojašnica, v njem je bila Jugoslovanska ljudska armada. Leto 91, oziroma že 90, ki je bilo kritično, nisem nikoli začutil, da bi katerikoli od domačinov želo ali hotel kaj proti kateremukoli od vojakov. Ne. Dejansko narod s tem ni imel nič. Ne. In tudi vojaki, ki so v času, ko smo kasarno blokirali, pribežali ven, so naleteli vedno na prijaznost, na domačnost, oskrbeli so jih hrano, zoblačili. Eni so se prijavljali v centru za prijavo, ker so bili s tem seznanjeni, da jih je potem TO oziroma ljudska obramba so jih naprej deportirali domov. Eni so pač se sami znašli in kar šli na vlak pa domov. To je bila vojska vseh narodnosti. In zdaj te bližnji, te, ki so bili Hrvatje, pa te so bežali tam čez Lahinjo. To je bilo vse mokro. Klicali so me iz, tudi iz policije, iz štaba, da če manj kaj od moža, kakšnih oblek, da ne zberem, smo zbirali pri sosedi, da smo to nekako odnesli, ker je bilo treba paziti, kako boš odnesel. Neseš glavo, ne? Potem se je fant sprostil, tista strah in trema so se sprostili, prinesli so teritorialci cigarete in pol mi ta fant reče, prežge cigareto. Prej, nemojte misliti, da sem ja dezerter. Zdaj, ko mi niti podrazno. Zdaj, ko ti si heroj za mene. Ali glupo bi mi bilo, da moram poginuti baš nekde v jednoj jebenoj Sloveniji, kde nikog ne poznam. Niti ne poznam. Tam smo tudi izvedeli, da se nahaja tukaj na Vinomerju za to stavbo za menoj center prebeglih vojakov iz vojašnice iz Črnomlja. No in takoj smo se povezali, osebno sem šla takoj v štab njihov tukaj, bilo je vse zastraženo. No in kad sem ja imela dovolilnico za vstop na to področje, so me spustili in kar naenkrat se je okoli mene zbralo veliko vojakov. In vsi, prav vsi so imeli svoje zgodbe, preplašeni in vsi so želeli takoj že prvi dan proti domu oditi, kar je bilo pa nemogoče. Saj smo znali, da povsod preži vojna policija, tako na vlakih, na postajah in povsod jih je bilo. Nekateri so kljub opozorilom odšli, zlasti te, ki so bili bliže Hrvati, pa recimo do Bosne so še šli. Hudo pa je bilo za tiste, ki so bili doma iz Makedonije in pa iz Kosova. Mislim, jaz imam še zdaj tukaj vsa njihove naslove in so mi skriptno obljubili, da se bodo oglasili in se zahvalili za veliko pomoč. Kajti vsakodnevno smo mi prinašali potem, preoblekli smo jih, spodnja oblačila, zgornja, pa tudi priboljške smo jim nosili čokolade, tako da smo jim malo blažili življenje tukaj, čeprav so za njih zelo lepo skrbeli. No, to je trajalo nekaj teden dni, potem pa kar naenkrat jih ni bilo. Šli so na svojo roko proti domu. Nihče pa izmed njih se nikoli ni oglasil. Zato mi je kar hudo, kako se je ta zgodba končala. No, ja bi se zdaj dotaknil samo vojnega plena. To je bil ogromen vojni plen, samo nekaj podatkov. Iz vražjega kamna je odpeljano, oziroma bilo tam skladiščeno 900 ton
eksplozivnih projektilov. Ker se morate, ni to ena tona, 900 ton. Ker to so bile vojne rezerve, bivše Jugoarmade, za zahodno vojevališče. Ne? To je bila baza rezerve. To. No, prvog tega je bo pa še noter to naše belokrajinsko orožje, tega bo tudi čez 1000 kosov, da ne govorim pa o strelivu in tam, ali pa protipehotni, protitankovski mina. To je grozno. In ko smo tole zavzeli 30. seveda, na vrat na nos, razseljevanje, pražnjenje, ker pričakovali smo posek aviacije, ne? Tudi ta signal je bil. Ne? In celo noč se je to praznilo. Praznilo se je prvo naše orožje, tukaj naše, pa tisto, kar je zanimivo in porabno bilo za državo Slovenijo. Notri je ostalo samo tisto, za kar mi nismo imeli orožje. Ne? In je bilo brezpredmetno. Ampak tisto smo poleseno varovali tam, da ne bi kaj narobe prišlo. Ne? Ostalo smo to razselili po prostoru takratnih obeh občina, po vse lokacija. Pri policiji v Metliki je Plut, tukaj Sadeža, pa je Jelenič. To je bilo v Jugoslaviji in v svetu en najmočnejši radioamaterska ekipa. Zelo močni so bili. Ne? In spomnim se, ker sem hodil čez sobo, ker so oni prisluškovali frekvence vojaške. In ravno ko je bilo v Krakovskem gozdu, je bila bitka. In sem šel mimo, mi je pa kar Plut dal slušalke gor in glih to sem slišal. Ne? Ko je rekel, ja, imam jednog mrtvog in dva ranjenja, jedan mi je težko krvari, povlačim se prema Miroču. Miroč je bil šifra za Zagreb. In takrat sem bil sredi bitke. Takrat sem začutil, da je vojna. To je bil recimo, kaj znam, dva dni vojne, tri ali koliko je bilo. Ne? Jutro, ker smo imeli malo kmetijo, jaz kosilnico in ta malega sina, ki je bil 3 leta star, na traktor noter in smo šli v Vrčice kosit. Vmes je bil pa zračni alarm. Jaz ga nisem slišal. Dobenega avta na cesti. Ne? In prijem damo, so bi vse mobitelov ni, da bi kdo vprašal. Ka nisi slišal? Nisem slišal. Ne? Sirena so baja tudi. Ne? Nevarnost bombardiranja pa je v tem kratkem času slovenske osamosvojitvene vojne še kako resno grozila Metliki. Spominjam se, kako prestrašeni so bili nekateri ljudje. No, tam približno malo čez polnoč smo dobili na policijsko postajo Metliki obvestilo z nasprotne strani, oziroma strani policijske postaje Ozalj, da gre v smeri proti Metliki vojaška kolona. Od trenutka obvestila do prihoda kolone je bilo zelo malo časa, to je bilo 10-15 minut, je bila kolona na mostu. Tukaj, mi smo imeli takrat pripravljeno vse, da most zablokiramo ali ga celo, da ga podremo. Ne? Spomnim se zelo dobro na postaji, ko je padlo odločitev, da se most zapre in jaz sem ustrajal, da se most ne zapre in da se kolono spusti v Slovenijo. Bom pisal, zakaj bo to zelo pomembno. Ne? V bistvu takrat smo pač to naredili, kolono smo spustili noter. Po odhodu kolone mimo Metlike, to je trajalo v parih minutah, da je to šlo čez, ne? Policisti, mi smo stali ob strani z avtomatskimi puškami in avtomati. Vojska v tankih oziroma oklopnikih je kazala tole in to je šlo mimo. Po odhodu kolone, v smeri, jasno, mi smo potem obveščali naprej Novo mesto in Republiko. Po tistem odhodu, sprav vožnje mimo, smo most zapirali. V tem času se je pač most že zablokiral z kamioni in gradbeni stroji teh domačinov, katere smo mi imeli že evidentirane in tudi so bili seznani, kaj bomo naredili. Tako da je večina tistih, ki smo jih zaprosili za sodelovanje, se odzvala, nekateri se pa niso odzvali oziroma so rekli, da kamioni ne palijo, so rekli Metličani. Ne? Ne? Pač bal si za svoje premoženje. Vemo, kdo je pa bil prvi, ki je postavil oviro tukaj in vemo, kdo tega ni naredil. Ampak pustno, to je zdaj šlo že mimo, tukaj časa preteklo. Zakaj? Zato, da preprečimo eventualno pomoč te vojaške enoti, ki je že vstopila v Slovenijo. No, dogajanje potem naprej v pogancih je znano. Ne? Tam se je kolona
je bila blokirana oziroma ustavila, prišlo do prvega strela in do prvega ranjenega vojaka na strani armade. Da bi če bi takrat tisto noč to kolono ustavili tukaj, bi bil problem. Ne? Bi vojska ožgala po Metliki in jaz trdim takrat, da bi ne bi bilo pogancev, ne bi bilo medvednika, ne bi bilo krakovske hoste in Metliko bi zbrisali. In tudi verjetno bi takrat Hrvaška se že tisti čas vključila v vojno, oziroma bi bila izvana in poslana v vojno. Bi bila, za tebe bi moče drugač laufale. Celo za tisti trenutek jaz ocenujem kot zelo pomemben. Čeprav okoli tega nismo možnost nikomu povedati, šele zdaj po 30 letih me sprašujejo, da o tem nekaj povem, oziroma celo ne napišemo knjigo. Verjetno se bo tudi to zgodilo. Smo v zaklonišču, ki je v kompleksu tovarna Iskra. Zgrajeno je bilo tam pri zadnji investiciji v 80. leta. Zaklonišče je bilo nekje kapaciteta za 200 ljudi. Zadeva je bila preizkušena, kvalitetna. Ta prostor v mirnodobnem cajtu je bil primeren za hranjenje orožja za takrat za pripadnike, ki so se formirali v TO enote iz Semiča. Treba, da vi mladi veste, da orožje, ki ga je imela Teritorialna obramba Slovenije, je bilo kupljeno iz davkoplačevalskega denarja občanov, iz občinskega proračuna. Majčken del starega trofejnega orožja smo pa dobili od Jugoarmade. V drugi republika je bilo to drugače. Tam je Jugoarmada vse zagotavljala. Zato v nadaljevanju vojne na Balkanu so tam teritorialne obrambe propale, ker je armada se pobrala, oni so bili goli. Mi smo imeli pa svoje orožje. Pri nas so tovarne kupovale orožje. Iskra ima za svoj vod, Iskra, primer rečem, za Semiču, imela za cel vod novi avtomatski pušk. Več kot na katera enota jela. Ne? Leta 1975 so se ustanovili štabi TO-jev in tudi Iskra je financirala nakup orožje za Iskrin vod, za narodno zaščito, ki je delovala v krajevni skupnosti Semič. Leta 90, mislim, da tam nekje v maju, juniju, pa je v skladu z poveljem takratnega poveljnika TO Slovenije moralo iti vso orožje na hranjenje v objekte takratne jugoslovanske ljudske armade. Takrat se komandant sam ni upal tega odgovornosti sprejeti. Smo šla jaz pa on do pokojnega župana Anžekoviča in ko sem mu predstavil, da predlagam, da poskušamo po mirni poti zavzeti Vražji kamen, on je valja bil happy in podprl zadevo, potem seveda i komandant in tako dalje. In to je bilo odločitev pala. Ko smo se vračali na poveljstvo, srečamo na stopnicah stotnika Strgarja, ki je un trenutek prebegnil, on pa doktor Bostič, ki je kasneje bil v zdravstvenem domu, doktor naš, ne? K nam in ta stotnik Strgar Tomaš je Slovenc bil in sem ga poznal prej kot prijatelja. Ne? Sem rekel, Tomaš, si pripravljen, da si mi sem kontaktna oseba z poveljnikom straže v Vražjem kamnu. Ne? Tam pa je bil poročnik Kisovski in 38 vojakov na varovanju Vražjega kamna. Da, kaj misliš? Sem rekel, to. Normalno, jaz sem izbral si eno skupino, ne bom zdaj poimensko imenoval, stopili na tiste zadružne njive do linije, ki je vodila iz vojašnice do tam telefonska. Ne? In moj dober prijatelj Linič Martinič z škarjami je gor preseka žico. Moram reči, da smo imeli tudi neumno srečo. Ob 20 paricah žic noter smo na induktor prvega trafili ta pravega. To moraš imeti neumno srečo. Ne? In to, in ko zavrim, vidim napolno, se oglasi. Da, poročnik Isovski. Da sem ga poznal, sem rekel, to po njihovo, kapetan prve klase Kovetič. Kaj je? Zdaj pa tako, Ivica. Ja sem te obkolil,
zdaj, a češ se predati ali pa te likvidiramo. In potem smo tukaj pripravili, on se to je dal tako to odločitev z enega častnika, da bo predal enoto pa take vrednosti še. In smo se zmenili, da se srečamo na vogalu ograjenega kompleksa, na tem vogalu proti Črnomlja. V zadju sem imel samo dva ostrostrelca, da so me varovala. Tako da sem prišel do njega in mu vse obrazložil. In je pristal s tem, da mu omogočim telefonske pogovore. Morate razumeti, kako težki so, kako sem ga lomil. Da sem ga odpeljal na bivši IMV, tam je tista lesna tovarna bila. Noter, pisarno, dvojček, ja poslušam, zove očeta. Čale, upokojen, pravi on Čale, upokojen oficir bivše Jugoarmije. Brat, oficir bezbednosti ali varnosti poslovensko, ravno tak tam. Punco je mu v Beogradu. In oni, oče mu rekel, skine, on je mu povedal, kakaj se daj, da je obkoljen to, ali če je poginita. Mu rekel, to ja poslušam, pravi, skine v radi, kot vidiš, kaj je najbolje, da bo živ. Ne, jaz sem povedal, pod kakimi pogoji morajo priti ven, goli do pasa, ši. Imel sem pa zraven še eno enoto, ki je obkolila, to je bil naš diverzantski vod, protidiverzantski vod, katerega je vodil pa moj sodelovac iz stalne sestave Balkovac Stane. Tako da to smo stisnili obroč in ko so prišli te ujetniki, 38 vojakov in on ven, goli do pasa in prešteli vse, videli, da je vse ok. Takoj sem poklical, da bojna akcija uspela brez strela, kar je najbolj pomembno, brez krvi na obe strani. Poklical, ta prvo pripeljali kombi pijače. Te fantečki mladi niso znali, zakaj bi umrli. Spili, polivali, to ne morete vedeti, to gledali tako, da je nekdo bil v puščavi. Ne? Jih naložili in odpeljali na zbirni center v gasilni dom v Črnomelj. Jaz sem šel s to ujeto skupino v Črnomelj. To so bili trenutki nepozabni. Ja pravim, o tem se lahko filmi snemajo, ko smo tam pripeljali. To je bo šparili Črnomaljčano, vsa ulica bo zaprta, mene hitli v ljuft, pa me hitali ne vem koliko metrov do gasilnega doma. To bo, ljudi so živeli z nami, to so bili starši, žene, matere od te borcev naši, pa da nam je uspelo. In v tisti euforiji ja predlagam našemu komandantu Dragošu, se rekel, zdaj bi pa ja šel še na Otavec, ko smo v takem šunku, ne, pa dajmo še Otavec zajeti. Prvi sem prišel do induktora, ko zazvonil, da, a to so pozvali iz vojaštice. Ko je tamo? Kapetan Kovetič. Ah, sad znamo, gde smo. Ne, gotovo. Je skladišče palo, da, tako je stojeno oto svoje zavrval, one priklopili kuni skupini v gasilni dom, tam so je postregli, nahranili, oblekli kot vojne ujetnike, da dale avtobus in so bili odpeljani na dob. No in naša prva naloga je bila, da smo organizirali pred občinsko hišo protest proti vojni. Vojna za mir smo imenovali. No in takrat se je zbralo kar veliko ljudi, občanov. Nekateri so tudi protestirali, ker smo imenovali JLA agresorsko vojno. No in med temi so bili tudi naši metličani pri vojakih takrat še. No in smo jih potolažili, da to ne mislim na nje, ampak izklicno za res za JLA, ki nima veze s Slovenijo. Kaj smo vsi z eno mislijo sodelovali, teritorialci, milica naša slovenska in pa civilna družba. Zaradi tega smo uspeli. Naše vodstvo takratno je bilo dobro organizirano, so si bili enotni in tudi pripravljeni načrti, so nam, ki smo jih pripravili za te namene, so nam pa pripomogli k take realizaciji, da ni taka slika, kot je v ostalih naših nekdajnih bratskih republikah, če rečem, narekovajo. To je zelo pomembno. Ne? Vsi smo bili eno telo. Kaj bi bilo z nami, če bi nasprotna stran zmagala? Ne? Kako bi mi zmanjkali po noči, na kakšen način, brez časti, brez vsega? Bilo bi čisto drugače.
Teritorijalna obramba dobra zamisel in leta 94, mislim, da smo se preimenovali v Slovensko vojsko. Tudi to je prav. Samo v nadaljevanju Slovensko vojsko imamo, je v redu, ampak z njo se naši politiki igrajo. To je tisto. Silo neznano si segla mi do duše globin. Do zdaj nisem vedel, kako sem tvoj sin. Kako te ljubim globoko. Domovina, daj mi roko. Oton Župančič.